Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Hvala lepa za povabilo na današnji posvet. Prenove stavb in posegi v nosilno konstrukcijo je tudi naslov naloge, ki smo ga na Zavodu za gradbeništvo Slovenije upravili za Ministrstvo za okolje in prostor. In v okviru te naloge smo pripravili brošuro in zgibanko, ki sta objavljeni na njihovi spletni strani. Namenjena je pa predvsem laični javnosti, da bomo dvignili zavest in bo v bistvu laična javnost, laični investitorji in drugi udeleženci pri graditvi, ki niso gradbene stroke, se zavedali tega pomena, da gradbenike vključijo v prenove. Torej, v začetku bi najprej nekaj besed o namenih in ciljih naloge, seveda potem, kako opisujemo nosilno konstrukcijo za ciljno publiko, vrste prenov, vrste posegov v nosilno konstrukcijo glede na pač določene primere, s tem, da je poudarek na protipotresni utrditvi in poudarek na tehničnem opazovanju, za katerega mnogi izvedo šele tedaj, ko je prepozno, da bi ukrepali, pa bi bilo to seveda možno že prej vzpostaviti. S primeri škodljivih posegov v konstrukcijo smo ilustrirali zadeve in pa seveda povzeli določene zaključke. Kot rečeno, je publikacija pripravljena namenjena laičnim investitorjem, tistim lastnikom stavb in stanovanj v večetažnih stavbah, ki se lotevajo prenove, pri večetažnih stavbah tudi njihovim upravnikom, da bojo lahko aktivneje se vključili v samo prenovo, in pa seveda tistim akterjem pri prenovah, ki niso gradbene stroke. Cilj je seveda povečati ozaveščenost ljudi, vseh teh navedenih udeležencem, da bi skupaj se zavedali problematike in pravočasno našli odgovore na vsa zastavljena vprašanja in pa, da bi lahko tudi ukrepali seveda v skladu s svojimi pristojnostmi in možnostmi. Spet poudarek na zagotavljanju potresne odpornosti, ki je naša rak rana. Dolgoročni namen seveda pa je ta, da bi vsi skupaj sprejeli pravilnejše odločitve in to pravočasno, da bomo preventivno delovali že v fazi predprojektiranja, pa ne to v fazi projektiranja, in da bi v naših ciljih poleg izboljšanja funkcionalnosti in energetske učinkovitosti dosegli tudi izboljšanje odpornosti stavbe na vse vplive, ki jim je posamezna stavba izpostavljena. Torej, naj bo prenova premišljena, celovita in usklajena, je bilo geslo, ki smo si ga v bistvu zapisali. Torej, najprej je vloga nosilne konstrukcije seveda v obliki ciljne publike primerno zapisana. Kaj pomeni mehanska odpornost? Da si ljudje predstavljajo, da to je tista lastnost, ki jo mnogi jemljajo kot samo po sebi umevno, pa vendarle ni. Torej, kaj je mehanska odpornost in stabilnost in seveda kaj pa tudi po drugi strani pomeni, da omejujemo deformacije, da bo stavba varna za uporabo, morajo biti tudi deformacije omejene. Na to opisujemo sestavne dele konstrukcije glede na njihovo vlogo in glede na položaj, od temeljne konstrukcije do navpične konstrukcije, posamezni nosilni elementi, da ljudje drugače razumejo te nosilne elemente, kot si morda mi predstavljamo. Vidimo tudi v registru nepremičnin, ko je neka armirano-betonska stavba s kamnitimi ploščami obložena, napišejo, da imajo kamnito stavbo. Potem pa pri vodoravnih konstrukcijah ravno tako opišemo, kaj so to, in pa
predzadnja alineja, poudarek smo dali na razlikovanju vloge vodoravnih konstrukcij in navpičnih konstrukcij. Pri neki tipični večstanovanjski stavbi, kjer so medetažne konstrukcije enake in praktično enako obremenjene od prve do zadnje etaže, seveda, če je obtežba enaka in je njena vloga predvsem raznašanje te obtežbe na navpične konstrukcije, se pa po drugi strani navpična konstrukcija vsako etažo bolj obremenjena z večjimi silami in je zato poseg v navpične konstrukcije bistveno drugačen, če jih izvedemo v zgornji etaži kot v spodnji. Pač da ljudje razumejo, zakaj ne smejo povečevati odprtin v pritličju, zakaj je to drugače kot zgoraj. Pa še pomembna dilema glede tanjših zidov. Mnogi laiki, pa žal tudi kvazi strokovnjaki, zmotno mislijo, da odstranitev tanjših zidov, ki so grajeni iz polnih opečnih zidakov v starejših stavbah, njihova odstranitev neproblematična, pa ni tako. Te starejše stavbe so bile praviloma grajene tako, da so imele niz debelejših vzdolžnih zidov, na katere so bile potem postavljene lesene stropne konstrukcije in lesene stropne konstrukcije so seveda svojo težo obremenjevale le te vzdolžne zidove. Ampak že tedaj so se zavedali, da stavba potrebuje tudi stabilizacijo in tako imenovano povezanost v prečni smeri in so v stavbo vgradili te tanjše, polne zidove, ki so nudile in ki še vedno nudijo, če jih stavba še ima, oporo vzdolžnim zidovom in tudi pomembno prispevajo k odpornosti stavbe v prečni smeri. Zato njihova odstranitev v nobenem primeru ni dopustna in nepomembna. Potem v brošuri opišemo, kateri so tipični posegi v konstrukcijo, ki konstrukcijo fizično oslabijo. Od utorov, odprtin do seveda znatnejših odstranitev elementov, da je tudi povečanje, praviloma povečanje, tisti vpliv v nosilno konstrukcijo, ki spremeni njeno odpornost. Torej nadzidava, zamenjava obstoječih stropov s težjimi, vgradnja težje opreme ali v končni fazi tudi včasih težje fasade ni nepomembna. Opozorimo tudi, da zmanjšanje obtežbe ni nujno, ne prinese nujno izboljšanja situacije, kar se konstrukcije tiče. Potem opišemo, kaj pomeni sanacija konstrukcije, da je to v bistvu postavitev prvotnega stanja na popravilo poškodb, ki so tekom let nastale, da pa je utrditev tista, s katero pa povečamo odpornost na obtežbo. Kot osnovno opišemo, da je z enostavnim povezovanjem konstrukcije, ki je pri novih konstrukcijah tako rekoč samo po sebi umevna, pri starejših pa je to tipična pomanjkljivost, da se že z enostavno gradnjo vezi in sider da bistveno izboljšati pričakovano obnašanje v primeru potresa. Da pa seveda, če želimo nekaj več ali pa če ima stavba bistveno več pomanjkljivosti, da pa je potrebna tudi utrditev obstoječih oziroma vgradnja novih nosilnih elementov. Seveda v kombinaciji z utrditvijo temeljev in temeljnih tal. Da je prenova stavbe oziroma utrditev nosilne konstrukcije pokrita z Eurokodom 3, poznamo mi, da pa morajo biti s tem seznanjeni tudi investitorji, je dobro vedeti, zato ta informacija. Zdaj, ta Eurokod seveda zahteva, da stavbo pregledamo, kot je bilo že danes rečeno, da jo analiziramo in ocenimo, kakšna bo njena odpornost glede na zahteve, ki jih definira Eurokod 8. V nadaljevanju so opisane tipične problematike pri zidanih konstrukcijah, ki so še vendarle najpogostejše v Sloveniji, da večina od njih ni bilo projektiranih na potresno obtežbo, da je pomanjkljiva povezanost konstrukcije in pa da se da določeno izboljšanje izvesti z injektiranjem kamnitega oziroma oblaganjem zidovja vsakih vrst.
Tudi pri armirano-betonskih konstrukcijah izpostavimo tiste najbolj problematične, torej tiste, ki so bile grajene pred uvedbo prvih predpisov, in pa da je utrditev običajno možna z obetoniranjem oziroma oblaganjem s kompozitnimi materiali. Tukaj velik poudarek damo tudi na tako imenovanem tehničnem opazovanju. Namreč dobro je, da ljudje vejo, da če nekdo v neki drugi etaži posega v stavbo, še posebej v nosilno konstrukcijo, da bomo posledice lahko nosili tudi mi. Zato je dobro, da investitorji vejo, da lahko to spremljajo in po potrebi ukrepajo. Torej, eno je v sami stavbi, drugo je pa seveda v neposredni bližini, ko se izvaja gradbena jama, da je možno stanje v stavbi posneti, z meritvami ugotavljati, kaj se dogaja, ko se gradnja na sosednji parceli izvaja, in da opozarjajo na svoje opažanja in da tako lahko dosežejo, da se bojo vzpostavili ukrepi, ki bodo nadaljnjo škodo preprečili. Razumljivo je, da se ljudje, investitorji odločajo za prenove zaradi dotrajanosti stavb, zaradi zastarele funkcionalnosti. Država daje tudi spodbude za izboljšanje energetske učinkovitosti, žal pa ni spodbud za izboljšanje odpornosti konstrukcije. Zato je tudi posledično strokovnjak za konstrukcije ni vedno vključen, pa čeprav bi moral biti takrat, kadar imamo poškodovano konstrukcijo, še posebej pa takrat, kadar se posega v nosilno konstrukcijo. Žal se tudi večina prenov izvaja tako, da se posega v nosilno konstrukcijo, ki jo slabijo in zmanjšujejo varnost stavbe, pa zato nihče pravzaprav niti ne ve. Problem je, da so spremembe v konstrukciji, ko naredimo eno povečanje odprtine ali celo novo odprtino in vso obtežbo prerazporedimo na preostale šibkejše elemente, da je ta poseg nepovraten. Tudi če bomo mi kasneje zazidali to, ne bomo nikoli več vrnili obremenitev iz novo preobremenjenih elementov nazaj v to pozidavo. Glede ovojev stavbe opozarjamo, da ko enkrat stavbo zapremo z ovojem, poseg v konstrukcijo praktično vsaj za 5 let, kolikor je pogoj, da se v te zadeve ne posega, ni več mogoč in obloge pogosto prepreči, da bi videli razpoke, videli odpadanje krovnih plasti betona, korozijo in tako naprej. In še celo, da se postavi pod tem plaščem okolje, v katerem poškodbe hitreje napredujemo. Skratka, ta opozorila vsem, ki se odločajo za prenove. Tukaj smo par primerov izpostavili, na katere lahko ljudje, ki to opazujejo in grejo mimo in ki živijo v teh stavbah, opozorijo in ki so lahko pri tem opozarjanju morda učinkovitejši. Torej, tipični so utori, ki so obsežni, globoki, čeprav omejeni z Eurocode 6, pa jih veliko ne pozna. Tudi inštalaterji, čeprav bi morala ta stroka inštalaterska te stvari spraviti v bistvu do faze izvedbe. Tako da tukaj se dela škoda, seveda, če zapremo tole z tako ali drugačno polnilno zadevo, ne bomo več vrnili oziroma ne bomo mogli razbremeniti tiste osnovne konstrukcije, ki je zaradi teh oslabitev postala preobremenjena. Običajno se v pritličnih etažah večstanovanjskih blokov naredijo novi lokali, odstranijo deli nosilnih zidov, prekladne konstrukcije seveda samo raznesejo, kot rečeno, to je vodoravna konstrukcija, raznesena navpično in če je ta podajna,
čutijo posledice v obliki povešenih stropov in razpok na vrhu zidov v zgornjih etažah in pač pomena teh poškodb pa ne poznajo. Tako da opozorilo, da pravočasno, da se potrebno pravočasno ukrepati. No, tukaj je še ena malo bolj rigorozna zadeva, 5 zidanih etaž nad tole novo odprtino. Preklada seveda nima pri tem nobene olajševalne okoliščine in preostalo zidov je bistveno preobremenjeno, tudi že zaradi navpične obtežbe, ker gre za opečno zidano konstrukcijo in tu ni hec. In tudi ko je bila stvar zazidana oziroma naknadno pozidana, tisti novi zid ni mogel nadomestiti pač prej normalno obremenjenega zidu. Da pa preklada ne more nadomestiti odstranjenega zidu, se žal tega ne poznajo samo laiki, ampak žal najdemo tak zapis tudi v načrtih. To je en načrt izpred kratkega za eno stavbo, kjer je bil odstranjen kar precejšen del zidu in napisano, da se zid nadomesti z nosilcem. Žal. Dograditev nadstropij, torej praviloma, če nadvišujemo, moramo pregledati celo konstrukcijo in utrditi spodnje dele, če želimo, da ta stavba ne bo preobremenjena. Tole je sicer primer stavbe iz Posočja, kjer je bilo prvotno nadstropje nadomeščeno z bistveno težja stropna konstrukcija, spodnja etaža pa ni bila utrjena. Praviloma, zelo pogosto ali pa saj do takrat se je računalo zgornjo novo etažo, kot da stoji na tleh, spodaj pa bo že kako. Opozarjamo tudi na oslabitve v vodoravnih konstrukcijah ob vgradnji dvigal in stopnišč, da je potrebno pregledati, da je treba izreze delati tam, kjer konstrukcija ni najbolj problematična oziroma na ustreznih mestih, da se robove zavaruje z nosilci. Potem omenjamo tudi lesene stropne konstrukcije, kjer je potreben pregled, še posebej na mestih ležišč, da ne smemo zapirati zračnikov, ki omogočajo zračenje stropnikov. Potem, kar se vodoravnih stropnih konstrukcijah opozarjamo, da je vgradnja dodatne opreme, bodisi takih lončenih peči ali zalogovnikih, potrebna podkonstrukcija, ki bo pravilno obremenjevala osnovno konstrukcijo, da če je potrebno pri lesenih konstrukcijah izvede menjalnik. Tudi na teli solarni paneli niso tako lahki, kot bi si mislil, tako da je potrebno preveriti. In pa lesena ostrešja, tukaj marsikdo ne ve, da je praktično vsak element ostrešja en del te nosilne konstrukcije in da je potrebno preveriti in praktično tudi dobiti gradbeno dovoljenje za posege. Farčade sicer so možne, ampak vkolikor odstranimo špirovce, so potrebni menjalniki. Mnogo je skladiščenja na povezih, skratka, da ljudje vejo, da naj razbremenijo to, ker to lahko naredijo sami, da ko menjujejo kritino, da se preveri, ali so vsi stiki ustrezni, ker so take zadeve najbolj problematične v primeru neurij. No, skratka, prenova stavbe naj bo celovita in faznost je sicer možna, ampak naj bo narejena s premislekom in naj se konstrukciji stavbe, tako kot je stavba, najprej se zgradi njena konstrukcija, da se tudi konstrukcija prva utrdi. Šele potem pride prenova ostalih lastnosti. Prenova naj bo torej priložnost za utrditev, predvsem na potres, in da se vključi gradbenega strokovnjaka, to se pravi strokovnjaka za gradbene konstrukcije, da
ljudje vejo, kdo ima znanje in da ga lahko vključijo v fazi pregleda konstrukcije, da ugotovi, kakšna je njihova stavba, kaj je njena problematika, ali gre pri prenovi za vplive na konstrukcije, ali bo potrebno gradbeno dovoljenje, in pa da strokovnjaka tudi vključi pri spremljanju, kaj se stavbo dogaja, ko se nekje izvajajo posegi v stavbi ali poleg nje. In seveda v zaključku, da želimo, da poleg seveda ozaveščanja potrebujemo tudi promptno izboljšanje zakonodaje, ker laična javnost pa strokovnjaki imamo seveda določen domet, ampak vendarle potrebujemo zakonodajo, ki bo pravilno ocenila pomen naše vloge. In pa tukaj vabilo v bistvu na ogled teh publikacij, te brošure, ki je namenjena sicer širši javnosti, ampak dobro je pa, da tudi strokovnjaki poznate, kaj se ljudje mogoče preberejo. Hvala lepa.